fakulteti za elektrotehniko Univerze v Ljubljani, je tisti strokovnjak, ki brez dlake na jeziku spregovori tudi o domnevnih zablodah, o brezoglični družbi. To pa je mnenje, ki ga še kako potrebujemo v času, ko tako Slovenija kot Evropa in ves svet iščejo pot iz novih razmer, ki so botrovale energetski krizi. Poglejmo za ilustracijo, kako je pred dobrim letom odgovoril na vprašanje, kako zeleni so obnovljivi viri energije. Okoli tega klorofila, okoli tele zelene barve se mogoče malo mnenja krešijo, kaj to sploh je. Ne? Ker če bi nekako upoštevali celoten, ne oglični, ampak celoten okoljski odtis, tako imenovanih obnovljivih virov, ki so po zakonodaji ali pa kakorkoli že po definiciji zeleni, ne, upoštevajoč tudi, ne vem kako naj rečem, nesnago, ki jo, pa ne samo nesnago na okolju, ampak tudi v družbah, recimo v Kongu, kjer pridobivajo kobalt pa redke zemlje, ki jih pridobiva v glavnem Kitajska, in ta proizvodnja je izjemno agresivna za okolje. Ne? Če bi vse to upoštevali, jaz ne bi rekel, da so današnji zeleni viri sploh tak zeleni. Ne? Jedrska energija je mogoče bolj zelena kot kakršenkoli drug zelen vir, razen mogoče hidroelektrarne bi rekel, da so morda bolj zelene kot jedrska energija. Ampak to je stvar pravniškega ping-ponga in kreganja okoli oslove sence. No in doktor Rafael Mihalič je tokrat naš gost. Dobro večer, doktor Mihalič. Torej, ta izjava, to še podpišete. Ja, dobro večer vam v studiju in seveda gledalcem. Ja, seveda to podpišem, mogoče bolj kot kadarkoli. Zaradi tega, kar se oskrbe z energijo tiče, pa ne samo tega, kar se vse industrije tiče v Evropi, je tale zelena agenda postala tako prevladujoča, da se človek res boji, če politiki resnično hočejo udejanjiti to, kaj bo z nami? Kaj bo z nami ostalimi? Ker obstaja občutek, nekak človek, če vsi malo spremlja te trende, dobi občutek, da so nekateri, recimo temu birokrati v Bruslju ali pa poslanci v Evropskem parlamentu, če se navežem zdaj na zadnje dogajanje glede avtomobilov na notranje izgorevanje, da so nekako izgubili stik z realnostjo. Preprosto se bojim za svoje otroke, če mislijo ta trend nadaljevati, kako kakovostno bo njihovo življenje. Ker mi smo navajeni, da je iz generacije v generacijo ljudem ponavadi šlo boljše ali pa vsaj pričakovanja so bila, da bo otrokom bolje, kot je bilo staršem. Seveda to ni bilo vedno tako, sploh tisti generaciji, ki je morala preživeti vojno, ne? Ampak naša pričakovanja so enaka in ob takih trendih, ob takih omejitvah, ki jih postavlja politika, to je pravzaprav že grožnja naši civilizaciji, ob takih omejitvah se človek boji, kako bojo otroci živeli. Ali bojo to še vedno svobodni ljudje ali bojo to ene vrste, ne bi rad rekel marionete, ampak da se bi morali tako držati vseh pravil, kakor pijan plota. Ja, no lejte, tole sva midva posnela 1. decembra leta 2021, ne? To se pravi eno leto pa 3 mesece, recimo lahko rečemo. Vendarle se je od takrat precej spremenilo. Ne? Takrat smo govorili o podnebni konferenci v Glasgowu, kjer se je Slovenija tudi zavezala, da bodo izpusti CO2-ja do leta 2030 se bodo zmanjšali za 45% v primerjavi z letom 2010 ali pa mogoče zdaj govorijo letom 1991, vprašanje, kako so se potem odločili, ampak vendarle povejte mi, ali je to sploh realno in zakaj se toliko ukvarjamo z izpusti CO2-ja? Vem, da je to preprosto vprašanje, vsi o tem govorijo, pa vendarle, CO2 je res kriv za vse. Zdaj, nekaj besed bom vseeno povedal o temu CO2, ja. Pa čeprav nisem klimatolog, ne? Kajti nekateri fiziki in biologi so me malo
neprijazno opomnili v preteklosti, da se spuščam v področje, kjer nisem strokovnjak in da naj se držim elektrotehnike. Ne? Ampak vendarle, si bom dovolil malo pokomentirati, čist kot lastno mnenje, ker konec koncev tudi elektroenergetika je tesno povezana z okoljem. Mi danes govorimo, kot vi govorite, leto 35 ali celo leto 50, ker bi naj popolnoma razogličili našo družbo v Evropi. Ampak življenjska doba enega transformatorja je 40 let. To je, če se, to je daleko več, kot smo se mi sklenili razogličiti. Življenjska doba daljnovodo, življenjska doba klasičnih elektrarn je 40 let, jedrskih 60 let, razmišljajo o 80-ih letih, tehle vodnih 100 let. Se pravi, te časovne konstante so ogromne. Preden ti zgradiš jedrsko elektrarno, ne vem, kako dolgo bi to pri nas trajalo, ker smo mojstri za postavljanje birokratskih ovir in za zavlačevanje, ampak jaz verjamem, da jedrske elektrarne preko 10-15 letih ne moramo narediti. Torej, v tem časovnem okviru se mi zdi ta agenda razogličenja popolnoma iluzorna. Nerealna. Popolnoma. Torej, mislite, če se bo zamenjal Evropski parlament strankarsko tudi, ne? Ker zdaj so nekatere stranke, ki to podpirajo, prav pri teh avtomobilih je bil pravzaprav razdeljen parlament praktično na polovico. Ja. Ne? Mnogi so proti, kaj to pomeni za avtomobilsko industrijo, za življenje ljudi, za delovna mesta. Se lahko zgodi, da pravzaprav tudi opustimo to agendo? Po moje sploh druge alternative ne bo. Ker ne verjamem, da so ljudje pripravljeni sprejeti tako močno poslabšanje svojega načina življenja, da bi se to lahko išlo. Recimo, če bi bili Kitajska, mogoče, ne? Ampak če se pa gremo zahodno demokracijo in nekako tradicijo tehle demokratičnih vrednot, potem pa ljudje verjetno se to preprosto ne bojo sprejeli. Do zdaj so ljudje, takole bom rekel malo po domače, z levim ušesom poslušali, kaj se politika pogovarja. Ampak v naši tradiciji je, da politikom tako ali tako nišče ne verjame. Na severu je mogoče drugače, ampak tule v naših geografskih širinah vse veste, da krožijo vici, ne? Pa jih ne bi zdaj tule ponavljal. Ampak politikom tako ali tako nišče ne verjame. Ne? Ampak zdaj pa so tudi ljudje začeli malo striti z ušesi, ker se je zgrešena energetska politika Evrope začela tudi kazati. Kakor mi v elektroenergetiki večkrat rečemo, se to sem že zelo velikokrat rekel, ko se pojavijo problemi, je že 10 let prepozno. Mi enostavno moramo reagirati tako, da vnaprej predvidimo probleme in jih rešujemo vnaprej, preden se sploh pojavijo. Ampak to je logika, ki dnevno politični rabi ne služi. Oziroma tudi politiki, katerih horizont dogodkov je bolj ali manj naslednje volitve, tega ne slišijo radi, ker je to za njih pravzaprav nesmiselno. Ne? Odločajo pa. Takrat, ko smo se pogovarjali, ne, je bila še ena zgodba. Recimo, pač Slovenija, tretjina termoelektrarna, potem nuklearke, potem hidroelektrarne, pa mogoče obnovljivi viri. Ne. Zdaj pa je slika zelo drugačna. Namreč prišla je vojna v Ukrajini, preveč smo mogoče odvisni od plina. Kam naj se zdaj osredotoči Slovenija? Vsi kritizirajo tudi gospo Merkel, ki je pač zapirala nuklearke, kaj je termoelektrarnami, vse se je stavilo na obnovljive vire. Kaj je zdaj? Zdaj, ker na lepem nastala neka velika zmešnjava, kot da ne bi vedeli, kam gremo. Ja. Bistvo, tisti, ki se ukvarjamo z tehniko oziroma fiziko oskrbe z energijo, smo na to opozarjali že, kaj je zdaj, če povem 10 let, se ne bom zlagal. Verjetno celo nekaj več. Ampak seveda nič se ne zgodi, ker so časovne konstante velike. Zdaj, omenila ste vojno z Ukrajino. Cene elektrike in plina
in surovin so podivjale par mesecev pred vojno z Ukrajino, kar je popolnoma logično. Če danes greste gledati, kaj je za človeka, za recimo normalnega človeka, poprečnega v nekem velemestu, kaj je njegov rang prioritet. Najbolj nujno rabi seveda zrak. To je vsako sekundo. Potem verjetno rabi vodo, kar se pa tiče elektrike pa hrane, bi pa že tehtal. Kaj bi rajši bil? En dan brez hrane ali en dan brez elektrike? Ne? Težko brez elektrike, ne? Ker tudi BDP, bolj razvita je država, več elektrike porabi in poraba elektrike je povezana z razvitostjo države. O tem bi mogoče malo še kasneje. To je en, ne vem, kaj je bil matematik ali ekonomist, en Garrett. Je primerjal človeško družbo z toplotnim strojem. Ampak tole, o tem bi kasneje. Ne? To, ko se govori, da bomo s energijo šparali in da bomo enostavno porabili manj energije, pa več pridelali ali pa kaj jaz vem, kakorkoli že, to je larifari. Nažalost, mogoče krdo povedano, ampak tako je. Če pogledate države in jih nanesete na graf, kjer je na eni osi bruto družbeni proizvod na prebivalca, na drugi osi pa poraba energije za prebivalca, dobite praktično linearno korelacijo. Držav, ki bi imele velik bruto družbeni proizvod na prebivalca in porabile malo energije na prebivalca, takih držav ni. Vi do neke mere lahko izvozite problem. Zdaj si bom malo zmišljeval. Vzemiva Luksemburg. Pa bolj pa malo žleht, pa si vzemiva še Rusijo. In recimo, ruski oligarhi ali pa ruska država da Luksemburgu denar, da se gre bančništvo pa tele finančne mahinacije in tako naprej. In jim plača z energenti. Ne? Se pravi, dejansko Luksemburg ni porabo oziroma proizvedo toliko energije, kot nekak bi tale graf kazal, ampak jo je pa zato Rusija več, ker je storitev enostavno plačala za svojimi energenti, ki jo pa Luksemburžani, ki so presneto bogati, rabijo. Ampak zdaj Rusije recimo ni več na tem zemljevidu našem, ne? Ali je pa zelo minimalno. Ne? Torej, kam naj se zdaj Slovenija usmeri? Ali so recimo vetrne elektrarne, pa fotovoltaika, ki je zdaj tako v ospredju, ali je to sploh realno? Kakšna je sploh ta moč vsega? Sej, pogledajte tudi te sončne celice, fotovoltaike, se niti v omrežje ne morejo priklopiti. Sej so ljudje rekli, v redu bomo imeli svojo, na svoji strehi svojo malo elektrarno, pa ni šlo oziroma ne gre. To ni moč dokazati teoretično, ampak nekako empirično se je pokazalo, da v državah, kjer proizvede elektriko, tamle reda 25% ali mogoče celo čez, kjer proizvedejo elektriko elektrarne, ki jih ni moč kontrolirati in stohastično dajo energijo v omrežje, se pravi vetrne oziroma sončne elektrarne, tiste elektrarne imajo prvič zelo drago električno energijo in drugič zelo nezanesljiv elektroenergetski sistem. Se pravi, nekje meja teh obnovljivih virov, dokoder lahko tehnično smiselno greš, je tamle reda 20%. Karkoli več je nesmiselno. In cena takšne oskrbe z električno energijo, tamle recimo do 10% se to kaj dost ne pozna, se vam govorijo, da so vetrne elektrarne poceni, sploh za stojn proizvaja električno energijo in sončne tudi. Ne? Ampak, kakor pa ti greš čez nekaj 10, recimo 20%, pa ti moraš kompleten elektroenergetski sistem prilagoditi temu, da ti lahko absorbira to energijo. In to pa postaje z večanjem deleža čez tehle 20%, gre zelo strmo gor. In če bi mi dejansko želeli vso električno energijo ali pa vso energijo pridobiti iz sončnih ali pa vetrnih elektrarn, bi v bistvu moral zgraditi kompleten paralelni elektroenergetski sistem,
pa ne takšnega, kot imamo zdaj, ampak še bistveno močnejšega. No, sej fiskalni svet sem nekje prebrala in ocenil, da je v obdobju 16 do 20 je bilo za te zasebne in javne investicije za to obnovljivo in doseganje podnebno-energetskih ciljev smo porabili 5 milijard. Za obdobje od leta 21 do 30 pa bo ta znesek, ki bo na voljo in je mogoče rezerviran, od 11 do 12 milijard. Pa imamo mi sploh toliko denarja, da bomo toliko obnovljivih virov aktivirali, da tako rečem. Ko bo teh obnovljivih virov več, bo presneto malo denarja šlo v same obnovljive vire. Večino denarja bo šlo v prireditev elektroenergetskega sistema tem virom. In to razmerje, to, kar zdaj imamo, je malo. Ne? To načeloma še ni noben problem. Kolikor vem, je zdaj 750 megavatov sončnih elektran, ki dajo približno v poprečju 75-80 megavatov. To je, koliko? To je malo več kot 10% Krškega. Ne? V poprečju. Ja. Se pravi, to načeloma še ni problem. Razen tega jaz govorim o celem elektroenergetskem sistemu. Evropski se smatra kot cel elektroenergetski sistem. Zdaj, države, ki so vpete v ta sistem, kot recimo Nemčija ali pa Slovenija, ki je zelo vpeta v ta sistem, si lahko privošči še veliko več, ampak na račun tega, da je vpeta med ostale. Se pravi, ko jaz govorim zdaj tule elektroenergetski sistem, je mišljeno fizično vse električno povezane naprave torej, med seboj. Ali je ta cilj, ki ga zdaj sedanja vlada propagira, fotovoltaika, pa tudi vetrne elektrarne, ali je to sploh dosegljivo za Slovenijo? Ne glede na to, prvič, seveda, fotovoltaike, te energije ne moramo shraniti, ne? Vetrnice težko postavimo v neko lepo veduto Slovenije, si bomo pokvarili to veduto, na katero smo tako ponosni. Slovenija je majhna, je to sploh dosegljivo? Zdaj moramo se vprašati, kaj je dosegljivo. Če želimo znaten del električne energije s tem proizvesti, recimo pol, bodimo optimisti, oziroma bodimo, kakor bi rekel, v duhu tehle okoljevarstvenih optimisti, pa rečemo, da bi polovico te energije na ta način proizvedli. To je praktično nemogoče. Ne? Sploh, če ne govorimo o Sloveniji, ki si izmenjuje električno energijo, ker to zelo olajša situacijo, to treba povedati. Ne? Ampak, če nekako gledaš Slovenijo kot en otok ali pa en elektroenergetski sistem kot en otok, potem, da bi ta elektroenergetski sistem do polovice napajali taki viri, je tehnično mogoče, ampak izjemno drago. Naj stane, kar hoče, ne? Pa dosežemo podnebne cilje, bi v šali lahko rekli. Ampak lejte, recimo nuklearka, ne? Zdaj je dobila soglasje za podaljšanje obratovanja, potem mogoče drugi blok, bo mogoče na referendumu, tako je zdaj novi okoljski minister rekel, da bo referendum ob koncu mandata te vlade. Pa vendarle, zdaj, če bi mi želeli, to je pa rekel gospod dr. Ferdinand Gubina, to je znan elektrotehnik in profesor, že upokojeni, če bi želeli popolnoma opustiti fosilna goriva, pa plin in vse, bi mi rabili dve nuklearki, ne ene. Ne? To se pravi, mi praktično bi ne moremo se popolnoma odreči tem fosilnim gorivom. Kaj vi mislite o tem? Ja, sej, sploh ni treba biti dosti pameten, da vidimo, kaj Slovenija ima. Zdaj, po eni strani bi lahko rekli, mi smo vpeti v evropski elektroenergetski sistem, mi bomo toliko kupili. Ampak, glej ga zlomka, okoli nas je šel eden, ki je bil tudi malo žleht, pa je malo poračunal, kakšne plane imajo države okoli nas. Okoli nas imajo države željo, da bi tudi one kupile okoli 70 gigavatov električne energije. Sam za informacijo, konica Slovenije je 2,5 gigavata, približno. Se pravi, tist dan, ko največ porabimo v letu, se pravi, maksimalno v letu je približno 2,5 gigavata. Vsi bi sam kupovali, ja, kdo bo pa gradil, ne? In tudi ta kriza, ki smo se je prej dotaknila, ne? Ja, v zadnjih 20 letih se je zgradilo malo morje obnovljivih virov,
klasične vire se je pa zatiralo. Še tisti, ki bi bili recimo kompetitivni pa konkurenčni, če ni šlo drugače, sem pa naložili CO2 kupone. Ja. Se ti lahko ličeš, če kar kakorkoli industrijo, čim naložiš. Neke kupone. Neke Ampak kupone. Eden bogatejših Slovencev, ki se je zdaj znašel na te lestvici, je obogatel prav s temi kuponi. Ne? To se pravi, nismo praktično dosegli nič. Ne? Veste kako? Nekaj bogatih. Boljše, da se Slovencu bogati, kot pa, ne vem, Avstrijc ali pa Nemec. Raj vidim, da je Slovenc bogat, kot pa kdo drug. Ja, ampak zdaj poglejmo. Če se recimo, ne bi naš, bi se pa drug. Sam ta trg z električno energijo je tudi nekaj posebnega, lahko rečemo. Ne? Zdaj imamo mi trgovce, ki so zelo bogati, imamo GEN-I, ki je menda prodal celo produkcijo, mi imamo nuklearko in vse breme nuklearke, kakorkoli gledamo na to nuklearko, pade na davkoplačevalce, na Slovenijo, na naše okolje. Vendarle je pa nekdo, ki dobiva cenejšo energijo, pač GEN-I, prodal že za naprej ne, vso to energijo in praktično po ceni, recimo po neki ceni in slovenski državljani, davkoplačevalci moramo pa zdaj draže to plačevati. A je to prav? Če imamo mi na svojem ozemlju neko energetsko energijo, energetsko proizvodno, nuklearko, tež, karkoli, zakaj mi nimamo te prednosti kot davkoplačevalci? V bistvu verjetno ne bi se spuščal v pravniške vode, ampak verjetno kaj dosti izbire nimamo, ker evropski trg z električno energijo preprosto pravila diktira. In ko ste omenili trg z električno energijo, ne? Zdaj, nam, ki smo tehniki in nekako se dejansko ukvarjamo z fizikalnimi veličinami, se zdi trg z električno energijo sam po sebi že izraz malo čuden. Namreč električna energija je blago, ki ga zelo težko primerjaš s katerim koli drugim in trguješ z njim. Ker ga moraš proizvesti tisti moment, ko ga rabiš. To je glih tako, kot če bi bili vsi v mali sobi, ki bi bila izolirana od sveta in bi se kisik dovajal po potrebi. 10 ljudem. No in pol bi mi trgovali, kdaj bo koliko kisika prišlo. In vi morate vnaprej zagotoviti si od proizvajalca kisika, da bo za vas kisik preskrbel. Ja, ampak je prodan, ne? Tisto, kar se šele bo proizvedlo, je bilo prodano po nižji ceni, da zdaj mi državljani, davkoplačevalci, kupujemo to zelo drago. Pa za nameček, ne, tudi recimo, zdaj se govori seveda, to beremo, to ni preverjeno, jaz ne vem, ali je to res ali ne, ampak da je pač GEN-I plačeval, nakazoval denar po Balkanu, da je šlo to v razne sumljive posle. Seveda je predsednik vlade to zanikal, ampak vseeno vprašanje pa je, kako lahko trgovec z električno energijo se sploh znajde v taki zgodbi, da nakazuje denar po Cipru, po Balkanu, pa Beograd, pa Albanija, pa politični, pa kroži denar. Zakaj preprosto ne gre ta denar nazaj v proizvodno, če pa vidimo, koliko milijard imamo rezerviranih oziroma jih bomo potrebovali in nekateri, to se pravi trgovci, imajo veliko dobička od vsega tega, država pa praktično ali pa davkoplačevalci ne. Ko sem jaz bil mlad inženir, Se je začelo v Sloveniji, takrat je bila še to Jugoslavija, nekaj govoriti o trgu z električno energijo. Ne? In kako bi to naredili, kako bi se prilagodili. In to je bilo vpeto kar nekaj ljudi, ki jih poznam, pa jih ne bom imenoval. In so bili promotori trga z električno energijo. Zdaj, mi, ki smo razmišljali tehnično, nam se je to takrat, že takrat zdelo zelo čudno. Ne? In takrat se je govorilo, da bo zaradi tega, ker bomo imeli trg z električno energijo, da bo vse skupaj ceneje, ker bo na trgu konkurenca. Ne? In potem smo si, mi, ki smo bili naivno, smo se vprašali, čakaj, zdaj imaš ti tu med proizvajalcem pa porabnikom še trgovca, pa en kup špekulantov, kako bo vse skupaj cenejše? Je pa nekaj res, da če ti hočeš imeti oskrbo z električno energijo, ti moraš to kupiti 1 leto, 2 leti, 3 leta naprej.
Zato, da se tisti, ki proizvajajo električno energijo, sploh lahko odzovejo. Ker časovne konstante so ogromne. Jaz sem mislil, da je mogoče to malo pretirano, ampak zadnjič sem ravno bral, da recimo, če se strateško uniči 16 ključnih transformatorjev v Ameriki, oni že vejo, Kerry, da sistem počepne. Če bi jih na nek način uničil. In da proizvodnja takšnega transformatorja, če ga začnejo danes delati, je najhitreje, kar je možno ameriška tovarna, da izdela tak velik transformator, je 16 mesecev. Se pravi, časovne konstante so divje. In če ti kupuješ oziroma prodajaš električno energijo, ti enostavno moraš naprej vedeti. In praktično vsi trgovci zakupijo električno energijo en del leto dni vnaprej, en del celo dve leti vnaprej. Tako da to ni nič nenavadnega in tudi prodajajo za leto naprej, za dve leti vnaprej. Sej, če ti hočeš posodobiti elektrarno in tehtaš med možnostima, ajo, še nekak pet let, nekak iztisneš iz nje vse, kar gre, ali pa podaljšaš življenjsko dobo, ti moraš to nekaj let naprej vedeti, drugače ne gre. Ali bi lahko malce, ne bom rekla, preprečili, ampak vsaj mečkano omilili to, da so dobički plače direktorjev med temi trgovci tako ekstremne, izplačevanje v 100 tisočih, na drugi strani pa gospodarstvo potrebuje subvencije prav za to isto električno energijo. Tukaj so neka nesorazmerja. Ja, tole je zdaj takšno ekonomsko-politično vprašanje, v katerega se jaz ne bom vtikal, ker se v te dve temi pa res zelo malo razumem. Lahko sicer imam svoje mnenje, ne? Ampak ni kompetentno, pa mislim, da ne sodi v javnost. Ampak dejstvo je, da to je evropski sistem. In tak evropski sistem, kot ga imamo, enostavno omogoča špekulacije. Zdaj, če malo po zraku narišem, ne, gre cela zadeva takole. Vsake elektrarni so priznani neki njeni stroški. Ne. In če je tule potrebna moč, tule je pa cena tehle virov, potem zadeva gre približno takole. Tule se najprej zložijo obnovljivi viri. Pridejo na trg z najnižjo ceno, se pravi s ceno nič. Že to je favoriziranje obnovljivih virov v nezavest. Ker nekateri rečejo, ja pa ne dobivamo več subvencij. Oho, že s tem, da te na trg dajo tule in torej vedno vzamejo tvojo energijo, si že zadost subvencioniran, pa tudi, če ne dobiš v denarju subvencij. No, pol pridejo elektrarne recimo na rjavi premog, pa črni premog in tako naprej. Tule je pa neka meja, kjer se pa reče, toliko se pa rabi. Ne? In seveda se gre po vrsti, po elektrarnah, od najcenejše do najdražje. In tule na koncu, najprej se tale cena vzpenja, glede na pač floto elektrarn, ki jih imamo v Evropi, se tale cena najprej izmerna, najprej je skor nič, nuli vire, ne, pol skoči, pol se tak počasi vzpenja. Pol na koncu, kjer so pa vršne elektrarne, ki so bolj ali manj za rezervo in se jih res najhujših primerih sam vključuje, pa cena gre proti nebu. Ne? Ker so to zelo poceni elektrarne, ki imajo izredno drago gorivo. Ne? Ne splača se ti imeti drago elektrarno, če jo boš zalaufal mogoče 30 ali pa 40 ur na leto. No, in nekje se potegne črta. In tam, kjer se potegne črta, se pogleda presečišče in vsi dobijo to ceno. To je izvirni greh. In tule so možne tudi špekulacije, če ste vi lastnik več elektran. Tule jih malo ven vzamete, zato, da pol tale visoka cena pride malo bliže sam. Ja, ampak zdaj mi smo, zdaj recimo HSE, ne, Holding slovenskih elektrarn, je lastnik več elektrarn. Zdaj pa povejte, kako se zdaj pri vseh teh špekulacijah zgodilo, da smo pol milijarde dali denarja,
proračunskega. Zdaj ne vemo, je bil to kapital, ali zdaj to posojilo, bodo vrnili, bodo sploh lahko vrnili. Banka jim ni dala denarja. Mislim, tukaj vendarle je nekaj, neko nesorazmerje na trgu, da moramo na koncu ob vseh teh špekulacijah in temu, kar ste risali po zraku, mi plačati na koncu ta račun. Vedno mi plačamo na koncu račun. Ja, ampak tole je bilo pa res, ne vemo zdaj zakaj točno, pa kam je vse to šlo. Precej netransparenten je tale trg, se vam ne zdi. To manjša zaupanje, konc koncu tudi, če bomo na referendumu odločali o nuklearki, bo vsak rekel, lejte, Teš je bil tak in tak, ne poznamo zgodbo, napol kriminalno, še dan danes so ljudje po sodiščih, kaj bo z nuklearko. V bistvu to omaja zaupanje v celoten trg in celoten sistem. Ja, trg je evropski. Tu si mi ne moramo kaj dosti zmišljevati. Zdaj, če ima pa eno firmo zgubo, pa jo pač politika pokrije, to je pa izven tehnično-fizikalne domene in jaz tule ne bi rad špekuliral, sploh pa ne v javnosti. Ne vem, na koncu tako ali tako mi navadni prebivalci vse plačamo. Tudi ne racionalne investicije bomo. Kar se pa tiče še Teš, ne? Ja. Teš je super elektrarna in smo jo rabili in jo nujno rabimo. In jo je smiselno do konca, kakor je premoga, uporabiti. Ampak tu treba ločiti dve stvari. Uh-huh. Eno je Teš, ki tam stoji in ima odlične tehnične karakteristike. Drugo je pa stvar za kriminaliste. Zdaj, ta stvar, ki je za kriminaliste, tule jaz ne vem. Ker če bi vedel, pa ne bi povedal, bi bil sokriv. Ampak res ne vem, ne? Kaj se dogaja? Je bilo pa verjetno kaj sumljivega, če gremo potem, da kjer je dim, je tudi nekaj ognja. Ne morem pa za gotovost utrditi. Tako da ne elektriko, pa more biti nepravilnosti, da ne rečem barabije, mešati skup. Uh-huh. To ljudje zelo radi zmešajo in potem rečejo, ja, to je vse za nič. Ne, ni. Energetski del je prima. Uh-huh. Tist, kar se je pa dogajalo za sceno, To pa ni stvar nas, energetikov. Torej, kakšno možnost ima nuklearka oziroma mi v Sloveniji, da dobimo ta drugi blok? Jaz se bojim, da je možno z propagando, ki vemo, da je močen vpliv na ljudi, vnaprej določiti, kakšen bo izid referenduma. Uh-huh. In tega se bojim, ne? Ker odločitev za nuklearko, to ni iz danes na jutr. Odločitev za nuklearko je odločitev za prihodnje rodove. In ljudje ponavadi, če se za to ne zanimajo, ljudje ponavadi tudi pojma nimajo, kakšno je dejansko stanje, ker ga mediji, ki za to niso zainteresirani, niti ne izpostavijo. Recimo o nuklearki se grozno dosti govori, kako strašno je to nevarno. Jaz ne vem, ali ljudje vedo, koliko je umrlo ljudi zaradi sevanja, vse skupaj do sedaj zaradi nuklearke. A vi imate ta podatek, povejte nam. Manj kot 100. Skupaj z Černobiljem. Recimo, grozno dosti se govori o Fukušimi. Tam sta menda umrla v elektrarni dejansko dva delavca, ampak ne od sevanja. En mu je nekaj na glavo padlo, en je pa še nekaj bilo. Zaradi preseljevanja ljudi, pa ker so bili v stresu, sploh pa starejši ljudje, jih je menda 2000 umrlo. Voda jih je pa pobila 20,000. Čakajte, zdaj dame in gospodje. Voda jih je pobila 20,000. Pa pri današnji tehniki ni hudič, da ne bi enega alarmnega sistema lahko naredili proti cunamijem. Ne? Uh-huh. 2000 ljudi je bojda umrlo zaradi psihičnih stresov. Ne vem, a jih je srčni infarkt ali kaj zvem kaj, ne. Zaradi tega preseljevanja, pa ker so jih izselili in tako naprej, nobeden po odsevanja.
No, ampak mislim, da ampak Černobil... Ampak vsi v Fukušinimi govorijo sam še o nuklearki, no, pa kakšen satan ampak je to. Ampak Černobil najbrž je bilo več kot 100, ne? Ne. Ne? Ne. Sigurno. Sigurno. V kakšnem obdobju so pa to merili? V dveh dneh takoj ne, po? Ne, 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 ne. Več let. Zelo dosti let. Prvi šok je bil tisti, ne, ko so v Evropski komisiji nekako zahtevali poročilo in jim je Ukrajina poslala poročilo o mrtvih v tistem letu. Oni so pa to število vzeli za mrtvih kot mrtvi zaradi Černobilja. Ne. Zelo so, potem so kasneje zelo ugotovili zelo povečano število rakov ščitnice. Ne. Ampak so pa šli še naprej raziskovati, ne. In kaj se zgodi? Zdaj, mi, ki smo že v, kako bi se reklo, žlahtnih letih, ne, če ti gredo gledati ščitnico, skoraj pri vsakem najdejo nekaj not, nekaj nodule, pa nekaj to, pa nekaj ono. Tehle rakov ščitnice je mali milijon. Zdaj sem mogoče malo preveč povedal, cel kup jih je. In večina, za večino sploh ne veš, da jih imaš in lepo z njimi umreš, pa ne zaradi njih. Ampak, če pa ti greš sistematično presejalni test delati, jih boš najdel. Tako, ko so v srednjem veku tudi čarovnice najdeli, ko so jih šli iskati. No, ampak vseeno, recimo, neka taka havarija, neka taka nesreča v vsaki nuklearki ima posledice, ki jih težko predvidimo. Ne? Ravno tako je bilo v Fukušimi, niso ljudje vedeli, da bo zdaj pa cunami ta, ki bo naredil tudi škodo. Ne? Konc koncev tudi Černobil, ne vemo zdaj, kaj bo in kako bo. To je tisto, kar ljudi straši. Poleg tega je pa pri nuklearkah, tako pravijo te, ki mogoče oponirajo ali pa imajo pomisleke, so predvsem ti radioaktivni odpadki in tudi v Sloveniji imamo to vprašanje tega odlagališča. S Hrvati še vedno se nismo povsem dogovorili, oni bi imeli energijo, zdaj kam pa bomo z odpadki, to pa zdaj ne vemo. Ne? In zdaj kako je s tem? Ne? Tukaj je ta problem. To vendarle ni tako prijazno do prihodnosti, ne? Ker mi puščamo odpadke prihodnim rodovom. Ne vem, kdaj se je zgodilo. Namreč, po drugi svetovni vojni je bila radioaktivnost precej moderna zadeva. Ne vem, če vi poznate. Prodajali so neke pudre, ki so imele note radioaktivne snovi. Potem ljudje so se hodili kopati v neke atomske toplice. In tako naprej, in tako naprej. No, pol tamle okoli leta 1960 pa je postala radioaktivnost v javnosti zelo izpostavljeno kot nekaj grozno nevarnega. In osnovni problem je, da so v teh organizacijah nevarnost radioaktivnosti nekako postavili brez praga. Se pravi, če imamo tu radioaktivnost, tu pa nevarnost, so iz izhodišča koordinatnega sistema potegnili premico. Več radioaktivnosti, bolj nevarno. Zelo veliko raziskav kaže, da temu sploh ni tako. Namreč, ta krivulja ne samo, da ne gre gor takoj, ampak, to pa pravi teorija Hormeze, male doze hasnijo. Namreč, krivulja gre celo pod koristijo, abscisu. Reči, ja, koristijo. Zaradi tega, ker ti naredijo manj škode, kot ti aktivirajo mehanizmo za reparacijo dednega materiala. Prvič sem tole videl eno oddajo od National Geographic. Recimo, da njim bi skor človek moral verjeti. Ne? Šli so v Iran, in v Černobil in po Evropi so gledali, kakšnemu naravnemu ozadju sevanja so ljudje izpostavljeni in koliko imajo ukvarjenih kromosomov. To so naredili malo potem, ko so izumili eno metodo, kjer se je nekako čist, leko, pač na ekranu je bilo takole v barvicah, ne, pokazalo, kolikšen procent kromosomov je ukvarjenih. Ne. In še lahko so pokazali, kateri so aktivni in kateri niso aktivni. Jaz te stvari sicer ne razumem, ampak ti imaš nek klavir in klavir zadoni sam, če ti aktiviraš tipko. Če ne je na miru. Podobno je
bojda s temi geni. Ne? No, in so odkrili, da v bistvu nič več raka ni tamle v Iranu, v Ramsarju, kjer je 10-kratna dovoljena doza Evrope naravno v zadje. Ker so kamenine take. So gotovili, da ni več raka kot v Evropi. In pol so pokazali, tamle so bili aktivirani geni za reparacijo dednega materiala, pri Evropejcih pa ne. Dobro, zdaj, če se vrneva, ker se bližava koncu oddaje, na to slovenske razmere pa evropske razmere, zdaj tisto, kar ni predpisano tudi na ravni Evrope, je kakšen miks teh energentov naj bi imela neka država. Zdaj, kaj naj zdaj Slovenija? Mi imamo mogoče zablode razogličenja, ne, tako pravite vi, torej se ne razogličimo, imamo še naprej termoelektrarno, premogovnik Velenje, mogoče gradimo novo nuklearko, več vetrnih in fotovoltaike, hidroelektrarne, mogoče geotermalno, to veliko krat pozabimo, kaj je tisto, kar bi morala, na kar bi lahko Slovenija stavila. Imamo preveč plina ruskega. Recimo, da začnem pri začetku. Ampak sam, če imam še malo več kot par minut časa. Ja, imava. 8 minut imava še. Recimo. Povejte. Družba sama, pogoj za razvoj družbe je izkoriščanje energentov. En človek, piše se Gerrit, je za vse družbe nazaj, menda je šel 2000 let nazaj računati, in je dobil tok energije na tok GDP-a plus minus neko čist malo odstopanje. Se pravi, držav z visokim GDP-em in malo porabo energije ni. Ne obstajajo. Ker družba sama za svoje delovanje rabi energijo. Ker ti moraš, in to ne ker okoli energijo, energijo, ki jo je zelo lahko pridobiti. Kaj ti? Če ti imaš 100 ljudi v družbi in se tih 80 ukvarja z pridobivanjem osnovnih energentov, hrana, kurjava, pa da lahko nekam prideš, pol ostalih 20 ne bo naredilo, ne vem, amfiteatra ali pa klasičnih kipov. Ne? To bo leta 35, ne? Če ne bo več klasičnih vozil. Ne vem, ja. No. No, ampak ti lahko imaš družbo, ki skrbi za tiste, ki si ne morajo zase skrbeti, ki skrbi za otroke, ki ima zdravstvo, ki ima umetnost. Samo, če zelo majhen del ljudi lahko poskrbi za energetsko blagostanje vseh ostalih in tudi za materialno blagostanje vseh ostalih. Da pa ti zagotoviš materialno blagostanje, pa moraš to proizvesti. Učinkovito, ker mali del ljudi tole dela. In ti pa lahko učinkovito proizvedeš dosti samo z vložkom energije. Aha. Ne z vložkom ljudi, z vložkom energije. Ja, torej zdaj Slovenija energijo kaj? Energijo rabimo. To vemo. Drugo, energija je strateška dobrina. Če hočeš ti državo spraviti na kolena, jo odrežeš od energetskih virov. Tako je konc. Kaj je NATO najprej naredil za Srbi zaradi Kosova? Ko so jih imeli dost, so jim vrgli bombe, ki so imele not grafitni prah pa trake na stikališča. In kompletne kratke stike so naredili in elektroenergetski sistem se jim sesul. Čez par dni je bilo vojne konc. In kaj dela zdaj Putin? Uničuje energetsko infrastrukturo Ukrajine. In zakaj je moral Hitler presneto iti v tista prostranstva Kaspijskega bazena, pa ni šel takoj na Moskvo, ker je rabo nafto. Se pravi, energija, če ti hočeš biti suverena država, moraš imeti dostop do energije in energentov. Torej, ali so ti obnovljivi viri rešitev, na katere zdaj toliko prisegamo? Ne. Kot rešitev celovita? Ne. Lahko so nek dodatek, niso pa nikoli celovita rešitev. Je pa res, da pa jaz Evrope ne razumem. Ne? Recimo, tretjina Evropa čepi na naftnih peskih in naftnih skrilovcih. Evropa bi si lahko z tem zloglasnim frackingom... Ja, ga vi podpirate? Ja. Zakaj? Zato, ker je to energent in ne vidim čist nič slabega.
tole v kakšnih polucijah oziroma v nesnaževanju vode, pa v potresih, to lari fari. Potresi niso, mislite? Ja. Posledica tega drobljenja skrilovcev. Ne, s tem, da recimo pri nas, ki je bilo tisto le okoli Petišovcev, ne, ja, to niti ni naftni skrilovec, to je bituminozni pesek, kjer je tega, kjer je vsega skupaj in tiste le vode, ki se jo pod pritiskom da v vrtino in pač frakcioniranja, še menda 10-krat manj kot pri skrilovcih, kar imajo Amerikanci. Ne. Ampak mi v Evropi smo zakonsko sklenili, da preprosto teh skrilovcev oziroma teh virov ne bomo uporabljali. To je glih tako, kot če bi imeli nafto v kleti, pa bi rekel, ne, nafta se pa dobi na pumpi in pumpo zaprejo, pol pa jok in stok. Jaz drugače tega preprosto ne znam. Torej, kakšna je kapaciteta Slovenije, kar se tiče tega frackinga skrilovcev? Ni dost. Ja. Je pa nekaj. Britanci se zelo zauzemajo, celo mislim, da tožijo našo državo, zdaj, ker ni šlo za nek posel, je bil obljubljen, pa ni bil speljan, če sem prav obveščena. Ja, menda jim je država papir je dala, pa rekla ne, zdaj pa ne. Ne. Oni so pa nekaj investirali in menda v tem mednarodnem pravu gre, obstaja nekaj ala izgubljen dobiček. Ne. In seveda, če je prej bil izgubljen dobiček, zdaj si na pamet govorim 100 milijonov, ne? Pa se plin podraži za faktor 5, pol je izgubljen dobiček 500 milijonov. Torej smo mi preveč osredotočeni na ruski plin? Jaz mislim, da smo čist brez kompasa. Na ruski plin je osredotočena predvsem Nemčija, kolikor je meni znano. Ne? Druge države so nekak sploh tiste, ki so bile pod socializmom oziroma pod Sovjetsko zvezo, one so se zgleda zavedale, da se treba nasloniti nase in ne preveč verjeti drugim. Lejte, energetska oskrba je baza funkcioniranja vsake države. Fajn, če trgujemo, ampak plan B mora biti. Ker ti ne moreš imeti plan B. Poglejte, vsak Slovenc ima skor zavarovano hišo. To je stran vržen denar, ker verjetnost, da boš ti dobil plačano tole nazaj, kar si ti not dal, je minimalna. Ampak, če se ti tista bajta poruši ali zgradi, moraš imeti plan B. In zato, sam zato, da ti mirno spiš oziroma imaš bodočnost zagotovljeno, si pripravljen plačati. Isto bi moralo biti, kar se tiče energije pa države. Poglejte Italijane. Italijani, kot veste, so največji kupec električne energije v Evropi. Ampak, če treba, se oni lahko oskrbujejo sami. Mi pa ne. Nam pa torej, elektrike manjka. Kdaj naj zdaj zapremo premogovnik Velenje? Pa... Ja, čim kasnej. Recimo, letnica? Ja, to pa ne vem. Kdaj jim bo zmanjkalo premoga? Ker tu pa jaz nisem več toliko pameten. Veste, tu je bilo malo morje strokovnjakov in vsak je drugače govoril, dokdaj je premog. Ne? Tako da tu sem pa jaz čist zmeden. Je pa res, da ko je bilo septembra lani Teš zaprt, pa nuklearka tudi, sploh nismo vedeli, da smo rekli, no se imamo vsega dovolj. Ja, kar smo uvozili. Ja. Mogoče pa to ne bo šlo vedno. Ne? Takrat je bilo dogovorjeno in smo. In zakaj ni bilo dovolj premoga, ne? Zdaj si vi predstavljate, kaj se govori o tehle premogovnih elektrarnah in o tem, da bomo zaprli Teš ali jutro ali pojutrišnjem ali čez kakšno leto, kdo bo šel še študirati montanistiko? Kdo bo šel za rudarja ali pa inženirja tega? To bo vsaka mama rekla, ni govora. Zdaj, ko smo pri koncu, vi ste seveda tudi profesor na elektrotehnični fakulteti. Kako vi gledate na ženske v elektrotehniki? Mi imamo neko akcijo, inženirke, inženirka leta. Kako se znajdejo dekleta tam? Jaz ne vem, zakaj ženske ne bi šle na elektrotehniko. To je meni vedno bila nekak misterij. Jaz mislim, da to bolj neka družbena klima v Sloveniji, da ženske pa niso za tehniko. Recimo na elektrotehniki v Beogradu, meni se zdi, da je skoraj pol-pol ali pa v Skopju. Pri nas je vedno bilo precej punc na energetiki, ker so ženske racionalne in nekak so
rekle, energetika glih propast ne more. Ne? Podobno kot tale pogrebna služba, tudi težko. In smo jih imeli vedno. Ne? Vem, jaz kako gledam. Nikakor ne gledam, ker se meni to zdi popolnoma normalno, da če ima kdorkoli veselje za to, zakaj pa ne. In pridejo, in ko vam pridejo. Jo, ja. Recimo, jaz sem zdaj imel dve mlade raziskovalki, eno iz Makedonije in tudi drugo iz Makedonije. Ena je končala doktorat v rekordnem času in odšla v Siemens z Nemčijo, škoda, ampak to je svetovna firma. Eni pa ni bilo najbolj všeč, ampak je bila 2-3 leta pri nas, zdaj je pa pač drugi. No, doktor Mihalič, če bi vas na vladi vprašali, ne, sej predvidevam, da doktor Golob, ki je predsednik vlade, se poznate, sej tudi on je iz te stroke, ampak če bi vas kdo vprašal za kakšen nasvet energetski, kaj bi jim svetovali, kam naj se Slovenija usmeri, mogoče malo manj gleda v Brusel? Ah, tile ljudje po moje čist dobro vejo, kako fizika laufa. In ne verjamem, da takšen nasvet rabijo. Ne? Verjetno morajo tudi ubogati Brusel bolj ali manj. Zdaj, mi smo relativno majhna država z majhno specifično težo. Ne? In lahko nekaj malega, kako bi rekel, lahko se malo izogibamo trendom, ki jih narekuje Evropska unija, ampak prav dost pa verjetno narediti ne moramo. Ne? Ja. Čim manj slediti pogubni politiki kompletnega razogličenja. Ne? Zaradi mene naj se veliko govori, pa malo naredi, mogoče pa to recept za Slovenijo. Nekaj moramo narediti, ne? Pa tudi nekaj bomo naredili, ne? Ampak ne pretiravati. Dobro, gospod Mihalič, najlepša hvala za vaše komentarje. Upajmo, da bodo padli na sveti tudi nekakšna plodna tla. Hvala lepa. Bilo mi je veselje in moram reči, da je ta ura minila v polovici časa, kot sem imel občutek. Ja, to je pa res. In hvala vam, spoštovane gledalke in gledalci, hvala za pozornost in nasvidenje.